vidite decembra tukaj, da dosti drsate, da uživate, da lepo praznujete vse praznike, posebej božične praznike in da korajžno in zdravo stopite v novo leto 2020. Hvala. Lep večer. Dragi otroci, o vas sem slišal samo lepe stvari. Pravi Miklavš, da ima treno oziroma, da je že danes toliko govoril, da v njegovem imenu lahko povem, da je slišal, da se v občini Podčetrtek samo pridni otroci, da radi drsajo, da radi hodijo v vrtec, da radi hodijo v šolo in da radi živijo v svoji občini. Je to res? No, takole je Miklavš, samo vidim, da si prinesel eno veliko škatlo in lepo prosim, če to, kar je v tej škatli, razdeliš med vse